Čau, kitaristke in kitaristi, dobrodošli v novem videu. Danes si bomo pogledali power akorde na kitari. Se pravi, najprej, kaj so power akordi, odkje ime in zakaj so se tako pogosto začeli oziroma zakaj so se tako prijeli pri kitari. Se pravi, power akord, ta prva zadeva, kar moramo vedeti, je to, da ime power akord je vezano absolutno samo na kitaro. Se pravi, če se pogovarjamo s kakšnim drugim glasbenikom, klaviaturistom, saksofonistom in tako naprej, ne bo vedel, kaj je power akord. To ne pomeni, da se druge ne uporabljajo te stvari, ampak imajo drugačna imena, ne? Se pravi, kaj je power akord? Power akord je akord, ki je sestavljen v osnovi samo iz dveh tonov, in sicer iz osnovnega tona in iz petega tona v lestvici. Se pravi, kvinta korta, ne? Se pravi, kvinta je peti ton v lestvici, se pravi, če imam recimo G power akord, zaigram G-dur lestvico, 1, 2, 3, 4, 5, peti ton pa prvi ton tvorita power akord. In potem lahko dodamo še oktavo in imamo G-dur power akord. Se pravi, v tem prijemu, ki sem ga zdaj zaigral, se imenuje po tonu, s katerim primemo kazalec in to je ponavadi zmeri the case, a ne. Ok, se pravi, to je ta prva zadeva. Zakaj power akordi? Se pravi, power akordi, kot smo rekli, so sestavljeni iz dveh tonov in zvenijo zelo čisto, ker ni preveč tonov v akordu, ni preveč različnih intervalov in so se zelo prijeli predvsem na distorzion električni kitari, a ne, distorzion zvok je tist rezak zvok električne kitare, ki ga poznamo iz glasbe kot metal, rock in tako naprej. In power akordi so se parili ravno zato, ker zelo dobro zvenijo skupaj s to vrstno glasbo in s to vrstnim zvokom kitare. Power pa zaradi tega, ker je ponavadi ta glasba powerful, a ne, heavy in tako naprej. In to je pač izraz, ki ga uporabljamo kitaristi. Ok. Se pravi, to je zdaj, kar se tiče, zakaj jih uporabljamo in odkje ime. Naslednja stvar so pa zdaj dejansko, kaj na kitari power akordi pomenijo, kako jih lahko prijemljamo in tako naprej. A ne? Se pravi, obstajajo velika večina ljudi in tako naprej, se zaveda power akordov samo kot teh power akordov, ki jih premikamo više gor po vratu, kot so nekako že kot bare power akordi. Ne vejo pa, da so power akordi v bistvu tudi čiste osnovni akordi lahko, če upoštevamo tist pogoj, ki smo rekli, da imamo v bistvu samo dva različna tona, se pravi osnovni ton in pa kvinto. Ne? Se pravi, če si pogledamo, zdaj, kako te power akordi najprej izgledajo kot odprti akordi, pridemo do tega, se pravi, recimo E-dur akord, je lahko power akord v trenutku, ko ne igramo, se pravi, terce, to je tretji ton v lestvici, a ne, ta definira, ali je dur ali je mol. A ne, se pravi, če jaz recimo en način je samo, da sprostim kazalec in dušim tole struno, se pravi, namesto, da zveni dur ali pa mol, zveni. In takoj se sliši, da se v bistvu mečkam se zoži slika akorda, recimo ta sonična, zatega, ker oduzamam en interval, na drugi strani pa rata cel akord mal bolj kompakten. A ne? Enako vela recimo za A akord, se pravi, če primam A dur, slišim tole terco, A mol, A power akord. A ne, spet lahko zadušim to terco, da ne zveni, se pravi, da imam 1, 5, 1, dušim in gor je spet kvinta. Enako velja za D power akord, se pravi dur, mol, power akord. Recimo ta akord smo imeli v prejšnjem videu, ko smo se učili intro od akustične verzije Lejle od Erika Claptona.
Če si še nisi pogledala oziroma pogledal video, ga imaš klele gor na linku. Super lekcija, kjer se dejansko učimo pesem. Se pravi, tam imamo tale D power akord, a ne? Ni. Ne, to se sliši, da je mol. To bi bil sus 2, zdaj sem... To je pa power akord. Se pravi, prvo struno dušim. Ok? Se pravi, so tudi bolj easy načini, kako se igrajo te power akordi. Recimo E pa A, če se vrnem, se velikrat zaigrajo tako, da kar s kazalcem pokrijemo v tem primeru peto pa četrto struno, se pravi, imamo prazno E struno in to je potem to, ne? Enako pri A-ju, prazna peta struna A, E ton, se pravi, drugo polje četrta struna, pa drugo polje tretja struna. In tudi G power akord se zelo pogosto uporablja. Se pravi, pri G power akordu AC/DC recimo konstantno uporabljajo ta G power akord. Se pravi, igram pet strun, dušim peto struno in spodaj na prvih dveh strunah moram igrati mezinc in prstanc, se pravi na tretjem polju. Ne? Če spustim prstanc, dobim terco. In takoj pomeni, da je to dur, G-dur akord. Če dodam prstanc, dobim kvinto. In potem, če kle gor zadušim, to peto struno dobim G-power akord. Se pravi, to so vse power akordi, kljub temu, da mogoče to niso prvi power akordi, na katere pomislimo, ko se pogovarjamo kitaristi v power akordih. A ne? Ampak vseeno, se pravi, tele, A, E, G in D so zelo, zelo pomembni, tudi pri električni kitari, kot pravim, cela diskografija AC/DC bazira na teh akordih. A ne? Ok, potem je pa druga varianta power akordov, ki se jim pa nekako lahko reče kvazi bare akordi. Zakaj bare kvazi? Ker ne držimo dejansko kazalca čez vse, ampak so pa prenosljive forme. A ne? In najbolj pogoste so tri. In sicer prenosljivo forma iz E power akorda, iz A in iz D. Ok? Se pravi, kaj zdaj to pomeni? Na šesti struni, če se hočem pogovarjati o power akordih, moram v bistvu držati isto formo, kot smo jo klele prijeli. Nič, dva, dva. Se pravi, je to to. Se pravi, in zdaj tam, ko postavim kazalc, moram postaviti potem to, recimo temu formo za power akord. Se pravi, če je kazalc na prvi, na šesti struni, recimo tretje polje, pridemo potem na peto struno, peto polje in če želimo še z mezincem od spodi v oktavo, na peto polje četrto struno. Načeloma za power akord je dovolj, da sta samo dva prsta, ne rabijo biti trije, ampak odvisno je to zdaj s kakšnim zvokom igramo, koliko distorziran je ta zvok, metal, tak, ki ima zelo, zelo distorzirane kitare, ponavadi uporabljamo samo dva prsta, pri akustični kitari, recimo pri Leili. Smo imeli recimo tri prste, tako naprej. Se pravi, in zdaj, dobra stran power akordov je to, da sta forma oziroma prijema na peti in šesti struni identična. Se pravi, zato, ker sta tudi A in E power akord enaka praktično. Ne? Samo pomembno je, kjero struno primam in kjero struno pač moram dušiti. Tako da v bistvu ta forma jo lahko predstavljam kjerkoli po vratu, vedeti moram tone na peti in šesti struni. Se pravi, če hočem prijeti A power akord, je to kle. Če hočem prijeti E power akord, če hočem prijeti C in tako naprej. A ne? Ta tretja verzija power akorda, ki ni zdaj spet toliko
pomembna za začetek, ampak vseeno je kasneje se kar pojavila v glasbi, je pa D. Pri D-ju je pa ista zadeva, samo da je zaradi tega, ker sta tretja pa druga struna drugače uglašena, je potrebno iz tega prijema, v bistvu, če ga postavimo na četrto struno, raztegniti mezinc za pol polja naprej. Se pravi, recimo, če tole bi bil na četrti struni držim F ton, potem je tale isti. Če hočem prijeti še tretjo struno, moram postaviti pa mezinc pol tona naprej. Se pravi, prstanc isti pomeni, da imamo isti prijem kot na vseh strunah. Ne? Se pravi, če igramo samo dva prsta, pomeni, da lahko isti prijem igramo na šesti, na peti in na četrti struni. Ok? Seveda, mečkan drugat zvenijo na četrti struni, a ne mečkan manj basovsko. Če hočem dodati pa pet tonov, pardon, še tretji ton, moram pa stegniti mezinc za pol polja više gor na vratu. Ne? Tako da, to so power akordi. Ne? Zdaj veste, iz kje izhajajo, na kakšen način jih lahko igramo. Veste, da izhajajo tudi iz osnovnih akordov, ne? Kdaj se zelo malo vidi v bistvu razlike, se pravi samo kakšen ton, ki ne zveni, ki je pa pač terca. Ne? In ponavadi so power akordi označeni z številko in petko zraven. Se pravi, recimo G5 je power akord, tale G, a ne? Velikrat je ponavadi to v kakšnih tablaturah napisano, ker so samo številke, pa gor piše G5, pa je pol marsikdo zmeden, zakaj je zdaj ta G5 in odkje. Tako da, to je bilo za danes to. Če želiš lepo igrati in dober power akorde, si definitivno poglej še video o dušenju strun, oziroma tlele gor na linku je, se pravi video o tem, kako je potrebno igrati te power akorde, da bojo lepo zvenel, se pravi, da ne bo zvenel s praznimi strunami in tako naprej. Ne? Zelo pomemben video, tako da ti predlagam, da si ga pogledaš. Za danes je bilo to to. Če ti je bilo všeč, prosim, lajkaj tale video, deli ga s kolegi, naroči se na kanal in se vidimo naslednjo nedeljo. Čau!